30 let se ukvarjam z otroki z okužbami in 30 let v bistvu predpisujem praktično samo antibiotike oziroma od zdravil največ v bistvu to skupino. Torej, otroci so seveda glede okužb še posebej izpostavljeni na račun svoje mladosti, pa na nek način tudi svojega družabnega življenja, kolektiva, torej vrtcev in šol. Skratka, in seveda v tem zgodnjem otroštvu pogosto prebolevajo okužbe. V veliki večini primerov gre za virusne okužbe, ampak v določenih primerih pride pa tudi do bakterijskih okužb, bodisi kot zaplet virusne okužbe ali pa že samo po sebi gre za bakterijsko okužbo, ki potrebuje zdravljenje z antibiotiki. 90% antibiotikov se otrokom predpiše v primarnem zdravstvu, 10% približno v bolnišnici. 75% predpisanih antibiotikov gre na račun zdravljenja okužb dihal. Mi smo torej v primarnem zdravstvu, mislim, da tudi skozi številne izobraževalne napore, tudi mojih predhodnikov, mojih učiteljev, pa z vključitvijo številnih deležnikov, mislim, da kar dobro izobrazili pediatre in tudi družinske zdravnike in je poraba antibiotikov pri otrocih v Sloveniji kar dobra, tudi struktura relativno dobra in se je dejansko v zadnjih 15 letih poraba antibiotikov pri otrocih v primarnem zdravstvu zmanjšala približno za tretjino. Res pa je, da je v bolnišnici se pa seveda predvsem na pediatrično kliniko prihajajo pa otroci, ki so kronični bolniki, kjer gre lahko za številna kompleksna bolezenska stanja, večkratno bivanje v bolnišnici, večkratno potrebo tudi po antibiotičnem zdravljenju in seveda to so pa neke okoliščine, ki pa lahko prispevajo k temu, da pride do pojava večkratno odpornih bakterij. Moram reči, da tudi v zadnjem času, tako kot drugje v kliničnem centru, se pojavljajo tudi večkratno odporne bakterije. Zaenkrat še imamo zdravila, s katerimi lahko tovrstne okužbe zdravimo. Je pa res, da je nabor teh zdravil nekako končen oziroma seveda v tej borbi z mikroorganizmi verjetno, če ne bomo antibiotikov uporabljali po pameti, utegnemo potegniti krajšo. Moram reči, da se seveda tudi pridružujem mnenju svojih sogovornikov. V bolnišnem okolju je zelo pomembno, da imamo zadostne tako prostorske kot tudi kadrovske zmožnosti, da lahko za bolnike, ki so poseljeni z nekimi večkratno odpornimi bakterijami, skrbimo v posebnem ločenem okolju in da tudi ne prihaja do mešanja zdravstvenega osebja oziroma da to zdravstveno osebje dosledno spoštuje vsa načela bolnišnične higiene, kar pa je seveda še posebej v zimskem času, ko je teh bolnikov, ki so akutno bolni, ki potrebujejo našo pozornost lahko več, kot je naših zmožnosti, da na kar se da strokovni in kakovostni način poskrbimo zanje. Se pravi, zima bo seveda predstavljala tako kot vsako leto poseben izziv za naše zdravstvo, tako tudi za pediatrično populacijo in ne bo nam dolgčas. Ampak, kot sem rekel, mislim, da je potrebna pozornost, torej še vedno spodbujati smotrno, oziroma ta izraz mi je zelo všeč, skrbna raba, se pravi, da res skrbimo za ta zdravila, ki jih imamo in da jih uporabljamo po pameti, ker enostavno to so orodja, ki jih imamo.